Drama! Tako je, dame in gospodje, v slovenskem medijskem prostoru se je začela nova grozna drama, in sicer mislim bif med Zlatkotom in Čaletom Saletom. Tisti, ta bolj odrasli od vas, boste verjetno rekli: Marko, nimaš nič bolj pametnega za počet, kot gledat dva reperja, ko se nekaj kregajo? In ja, teoretično imam, ampak je zabavno. Veš, to je kot ko si v osnovni in se ena dva, ki jih ne poznaš, stepejo med sabo. Veš, da ni lepo tebe, da gledaš in se zabavaš pri temu, ampak si ne moreš pomagati. No, gremo kar lepo od začetka. Vse skupaj se je začelo, ko se je Čale Sale pokazal na streamu od Martiča in tam začel malo govoriti o Zlatkotu. In sicer to, kar je povedal, ni bilo tako lahko za najti. Te streami od Perota trajajo tako 100 let, tako da na srečo sem našel nek klip od Picija, kjer da notri timestamp, kdaj se skupaj začne. In sicer od 3 ure 24 minut dalje. No, grem na stream od Perota in izkaže se, da je ta ponoven dolg 3 ure 23 minut in 58 sekund. En mesec star stream je odrezal točno tam, kjer se beef začne. Ampak na srečo ga je drug folk na internetu že komentiral v preteklosti, tako da lahko s čarovnijo interneta zavrtim nazaj čas in si pogledamo, kaj je bilo rečeno. To je pa edin, kar lahko povem o njemu. V tem smislu ostale stvari raj ne bi komentiral, zato ker se je izkazal on velikrat kot zelo zahrbten človek do mene. Se pravi, ko je bil nekje v družbi, ko je komentiral mojo musko, je govoril negativne stvari, tudi javno parkrat. A kad smo bili privat, tkole nekje u živo, mi je glumil frenda, oziroma kao mi je daju fake respekt. In tega ne maram, tako da... Ok, to je bil prvi očitek, ki me učale salje na Zlatko ta, da je zahrbten, da pred njim v obraz je bil cel prijazen in osladen, čim ga pa ni bilo več zdraven, je takoj začel govoriti čez njega, kar ni lepo, res ni lepo. Mislim, je tudi dobesedno ista stvar, kot jo počne zdaj Čale Sale, ampak ni lepo. Oh, kamer, pa daju mi je fake respekt, u smislu, kaj si brat, ovo ono, kad se vidimo, a iza leđa je govoru svašta, a bio je u krogu ljudi, kad su men iz zanesljivih virov povedal, pač, kaj Dejansko je govoru neke negativne stvari. On je šazmjer pazu da je to neka meja, da to ne bo ispadal zdej tko, da on mene disa, ampak varianta, ne vem kako da to razložim, snake in the grass. Damn. Tak mi je ispadu, zlo dvoličan in zar tega jednostavno, s takim človekom jaz ne mislim delati. Mislim, ja, dobro, ajde, ne vem, če je Zlatko zdaj prva oseba na svetu, ki reče kaj grdega o nekomu, ki ga ni zraven. Naj posname prvi diss track, kdor nikoli ni opravljal. Ampak gre na boljše. Brat, če naredi Zlatko diss track, je ti nazaj. Buraz, on lahko naredi diss track, njegovi komadi, on kaj izda komad v zadnjem letu, imajo 3 do 5 tisoč ogledov v enem letu. A če izda diss track, bo mogoče imel 10-20 tisoč ogledov in to je to. To je realno stanje. Mislim, okej, to ima relativno prav, ta novi komadi od Zlatkota niso bili neki ful gledani. Edino glede tega, koliko bo gledan diss track, se je mogoče malo zmotil. Ne, diss track bi izgrmil. Noben več ga ne posluša. Niti jaz se sploh ne bi spuščil na ta nivo, da delam diss track nazaj za enega artista, ki sploh ni relevanten. Da se to po eni strani je smiselno. Ne greš se valjda ukvarjati z vsakim, ki ima kaj zapovedati čez tebe, ampak tle ga je malo izzival. Slušajte zdaj, Čale Sale danes, 14.5.2024. Na tej slovenski sceni ni niti enega, kad bi men bil enakopraven. Po številu poslušalcev, po vseh milijonih ogledov, po vseh uspehih, ki si mi do zdaj naredil v karieri, da bi lahko naredil dis name. Ne, noben mu ni po številu gledalcev enakopraven, okej? Isto kot lahko reče stare, da noben od komikov ni tako visok kot on po obsegu. Prvo kot prvo, sploh pa nimaš, kaj pa, kako pa lahko mene disaš? Kaj pa jaz, brat? Že, brat, to je crazy, brat! Kaj je zadnje čase streami od Perota, da res pritegne ven najslabšo ljudeh? Kaj se dogaja? Prav res zadnje čase na Perotov stream si greš uničit karijero in nič drugega. Mislim, Čale Sale, ne samo, da si na streamu, ki ga gledajo večinoma mlajši in kjer Pero lih kar gembla, ampak mislim, da malo boljše bi se lahko zavedal, da so teme, o katerih se te da disat. Take zelo konkretne, ki res nočeš, da jih kdo izpostavlja. Ne boš, en me je disu, Sale, jutar bo jeben dan, ga se boš zbudil, brat. Ne, segeri se. En me je disu pa je dobil že odgovor nazaj, kaj je bilo, znači,
pojedali smo ga, takrat so bili tak še drugi vključeni, ker je tudi njih disu. Aha, tle verjetno govori o svojemu komadu Cancel, ki ga je posnel za Vauxa. Mislim, mogoče, če bi se prav potrudili, bi se dalo najti še koga, ki je kdaj disal Čaleta Saleta, ampak pustimo te malenkosti. No, zdaj pa pejmo še na najbolj sočno točko tega videa in to je Zlatkotov distrek na Čaleta Saleta. A ja, pa moram vas opozoriti vnaprej. Je rep. Dragi Saša, za kva sme v menu? Tko se obnašaš, kaj si v problemu? Pero prenaša, hajp je na redu. Kariero ugaša, neki ni v redu. Tukaj skreno ne vem, če ima Zlatko prav ali ne, da Čale tu ugaša kariera. Vem, komu je definitivno hodla kariera navzdol pred tem videospotom. Tako da, mogoče ima prav, mogoče je tukaj malo projekcije. Zlatko ve, kva ti manjka. Manjka ti stališče, ker si vloga stranska. Všeč mi je, da tukaj malo parodira Lagano, ampak res nimam blage, kaj hotel s tem stališčem povedati. Ukradu mi idejo za spot v čuzi. Hvalaš plestenjaka, kad da te se strani guzi. Guzi. Kakšna ideja za spot v čuzi? Kaj je to? Mislim, ne vem točno, kaj se je tle zgodilo, ampak če si imel ti idejo pred njim snemati videospot v čuzi in ga je on posnel pred tabo, ne vem, si lahko lastiš take ideje. Mislim, ti imaš pol neke gej fore na Čaleta Saleta. Kaj, lahko rečem, da si to ukradl meni? Bil sem tam, kad ti, vem, da ti težko je. Bloni moške roke, front ni imel vzgoje. Okej, malo nizka mogoče? Odraščal si brez očeta, haha. Žensk se ne tepe, one so za prestol. Kako bi se počutil, če bi kdo ti zlomil sestro? Je Čale Sale pretepil kakšno bejbol? Kaj se tle dogaja? Štekam. Tej distreki bi mogli imeti svoj viki iz linki notri, da lahko pogledaš, o čem k*** govorijo. Narcis, brez samo kritike, bogi čist, manjka hit, pa prodaja statistike za kurist, lizu si rit, zamenju si lirike, klepat sale, dila čips, pride repat na piknike. Okej, tle je prvi fakt iz tega distreka, ki sem ga uspel pogooglat, klepec sale je bil prejšnji stage name od Čaleta Saleta. In kaj je narobe, da pride repat na piknike? Tip nastopa na privatkah? O ne, kako more? Nisem te jaz, sam si se zafuku, če ma dala ti je flat, to ne pomen, da si ga kupu. Besede slabe čez vas, ko spasi ne bi upusil, magene pa fotru, strinjava se, da je kupus. Čubre. Ne. Iskreno, jaz bi družina od folka rajši pustil ven iz mojih del, ampak glej, vsakemu svoje. Ne zanima te politika, čez noc si se spremenil iz mojega fena v kritika. Od komada to je to, sva prekinla stike, ti pa Martic da mi ista, vas pozdravam iz olike prc. Tip ga dobesedno prca. Good vibe this, dobro se počutam. Yes, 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 takih imamo pon kufar. Ja, reče se jim reperi. Ne, sej ta diss track postane boljši, ampak zaenkrat je malo tako. Kačika zlaja, veš da flow mi je do jaja. Ti in tvojih top 5 niste mi do jaja. Okej, jaja rima na jaja, ampak od tle naprej ful boljše obljubim. Repaš preko kurca, nisi vreden pol kurca. Okej, od tle naprej. Bele repere drubim, vse pošmrkam brez tulca. Nisi niti top ten, ne deli se neumen. Karijera ti ugaša, ne bit name ljubosuman. Spet, iskreno ne vem, če mu karijera ugaša. Meni se zdi, da njegovi ogledi so malo tako kot moji lasi. Presenetljivo, ampak zaenkrat se še držijo. Zgodba gradi se na stavu, dojel boš počas. Te fenice zapuščajo. Jer je lepši vojaž. Wow. Spet sem mogel googlat, Vojaž je en drugi reper, tako da, ja. Mislim, sej štekam, to je komad posnet od reperja za reperja, ampak kaj se res ni dalo tako narediti, da ga lahko poslušaš brez googla? On je bil eden izmed prvih slovenskih reperjev, ko sem jih začel poslušati, zato mu dam velik respekt. Klepac miram budi, pozorno me posluši, art ni statistika, art je not v duši. Art. Ne padam na številke, ne zanemarjam duše. Noben od polnoletnih ne jemlje resno tvoje muske. Končno je na dobra. Vaši drila in masajo, kva predstavlja princ Lajo. Javno te sprašujem, kva na redu si za rajo. Pač, komade? Se ne pravim, da so meni všeč, daleč od tega, ampak en folk jih posluša. Mislim, kaj je Zlatko na redu za rajo? Poskrbel si za svoj pakšu, šu sem kam je pakšu. Nisi prvi reper, ti si prvi reper pakšu.
Moram bit direktan, kog pogrešaš Jovića. On je bio tvoj doktor, ne pa Drake in Sovica. Piši ti lovica, vedno boš začetnik. Služaš kot hlapac, jaz pa doktor in odvetnik. Stari Zlatko, ne moreš čaljeti v Saletu očitati, da dela svoje komade samo za oglede in potem se hvali, da ti zaslužiš več. Kaj zdaj, je okej gledati na cifre ali ne? Če sem odkrit, klepat sale se mi smil. Družbeno sem odgovoren, par stvari bomo razkril. Umazani asfalt, od takih kot si ti. Ti ne sovražaš nobenega, tebe sovražijo vsi. Okej, ta del so definitivno dokazali ogledi. Ona je kurva, papak, nehi se brukat. Spoštuj ženske, kad ti niso dale fukat. Ona je kurva, je en starejših komadov od Čaleta Saleta in je res tako primitiven, da te prime srat. Tukaj si je Zlatko izbral odlično tarčo, čeprav njegov pristop mi po prvici povedano izpade malo švoh. Nisem tvoja žena, lahko probaš me prefukat. Če ti pristop bi na dobu, bil bi dober za fukat. Pa kaj, Čale Sale je pretepu kakšno bejbo, ali kaj se tle dogaja? Res ne štekam več. Sale, čakam dan, da oblečeš kikljco. Hype se je ugasnil, nisi jači kamanifiko. Evo te malo bita, da se malo zamisliš nad sabo. O moj bog, ko sovražim rap. Miram budi gušteru, žeš na veterana. Otroc gremo skup, lepa cale je banana. Okej, ta je bila v redu. Ta 2-7 preživljajo me rime. Sine, nisi bil konstantan, pa si dilu proteine. Mislim, dejmo Zlatko, gremo tle biti malo iskreni. Ne preživljaš se samo od rim, ampak tudi od državnega proračuna. V bistvu iskreno, Zlatko bi zadnje čase, bolj kot reper, mogel šteti kot politični aktivist, če mene vprašate. Sej neki malo repa, ampak bolj tako zazraven. Drugače je bila njegova glavna funkcija v preteklih letih biti moška in grša verzija Nike Kovač. No, okej, vsaj do zadnjih volitev. Od takrat naprej ni za Zlatkota v Sloveniji več nič narobe zgleda. Potem spusti en klip, ko Čale Sale rahlo porazno freestyla. Ođi Čale Sale iz back, pač ne moram reći naš druzga razan, ne jebem žive sile. Ulice su me učile, rime režeo žile, skozu bile u sede bile. Za mano gorile, čez meri sanjam u vile, plaše iz činčile, im kravate i svile. Na oblekah krokodile, na mizi limone tekile. Ne vem već na preš. In tle pa pridemo do najbolj sočnega dela tega distreka. Ne sekir se, znam jast. Sale, kako so se končale preiskave. Vem kaj pošilju si na snapu, pecu si ta male. Imam video dokaze, koga si hodil fukat. Premisel miram budi, če se nočeš brukat. Zlatko začne govoriti o obtožbah, da je Čale Sale bil neprimeren do mladoletnic. In ne samo, da on govori o temu, ampak ena zgodba o zelo neprimernem vedenju Čaleta Saleta je prišla istočasno ven tudi na Instagramu. Ta diss track je lih kar postal zanimiv. Noben me ne posluša razen par frendov. Kog si rekel, da bom imel ta komado gledal? Tle res ni znal najboljše ocenit. 7 komentarjev od tega par bedov. Dark Knight, šupčino, I'm coming from the shadow. Šahmat, klepec, lah sam še rečeš Batman. Batman. Usta ti ga metnem. Okej, nikoli nisem rekel, da ostane zanimiv tudi do konca. Sale je v letu, skito na Snapchatu. Štemu je z ekipo mladoletence v fletu. Drugače, če je vse to res, je definitivno Čale Sale najslabša oseba v tej zgodbi. Ampak po drugi strani, tudi iz Zlatkotove strani je to kar zanimivo. Tip je imel informacije o temu, kaj Čale Sale počne z mladoletnicami in kot družbeno odgovoren in zaveden človek se je odločil o temu spregovoriti takoj. Koga je Sale podisal na streamu? Za ženske gre. Laki je nervozan, gledano spada. Ni milijona, jovo ne dela komada. Ljak se, imam več od tebe prakse. Dajem ti priliko, vrn dis, dokaž se. Ja, po moje ne bo. Mislim, rekel si mu, da zlorablja mladoletnice. Po moje se bo te teme izogibal tako na široko kot lahko. Čas da se razjasne, mi se ne bomo tepel. Sam probi me napadat, narežem te ka sempel. Levi malenkost izpade, kot da je Zlatko ta strah. In na tej točki ga mogoče celo ima za kaj bit. Po goru bo scel na dan, ka na tebe planem. Tvoje mnenje ne šteje, moje zapisan v kamen. Bod hvaležen svojim stališčom te hranem. Ne vela sem za tebe, vela za Ales Cuzamen. Je tle slučajno hotel reč, da naj mu bo Čale hvaležen, da mu je naredil reklamo? Ja, po moje bo.
čakam tvoj odgovor, izvoli sam se obruki, za tebe sam njokit, za mene ti vedno boš ruki. Stari, lih kar si mu rekel, najslabšo stvar, ki mu je lahko rečeš, zakaj se tako mače nadaljuje? Zanima te share, zanima te like, zanima me flow, zanima me majko, seba ka tebe posluša pozor, v prazno zabija svoj cajt. Dej, Zlatko, sej se v tem komadu hvališ, koliko ogledov bo dobil. Ne se dela, da tebe pa ne zanima, če te kdo gleda ali ne. Ker če bi to bilo res, ne bi repo na YouTube-u, ampak pod tušem. Kontradiktora nolož, mene za tebe je sram, nima vas skupi komada, ker bi mene bilo sram. Ja, ne bo Zlatko kar drugemu folku podaril tako kvalitetne rime kot sram, sram. Pam, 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 pam. Kaj pa mi so zabi ten duet, če ti Zlatko, diss track i ti nazaj. Ure, on lah trdi diss track, njegovi komadi, on kaj izda komad u zadnjem letu, majo 3 do 5 tisuća gledov u enem letu. Klepac laže, klepac laže, klepac laže. Dobro te spusti na rana tla. Tiki, tiki. In to je bila ta srednja žalost. Všeč mi je, da živimo v času, ko odrasli moški rešujejo probleme tako, da si pojejo pesmi. Hurra napredek! Komadu bom pa dal oceno 5/10, ker sicer notri ima par sočnih, ampak je večinoma kar brezvezen in ne razumem, zakaj traja 7 minut, če ima vsebine mogoče za 3 max. Pač večina tega komada je samo brezvezen filler, ki nobenega ne briga. Pa precej očitno se mi tudi zdi, da je ta diss track za Zlatkota bil publicity stunt. Cel komad sicer govori, kako se gre čaletu saletu samo za oglede, ampak je kar precej očitno, da ga je posnel lih s tem namenom, da jih še on kaj dobi. Vse, kar je Sale v njemu rekel, je, da je zahrbten in da je zadnje čase bolj malo gledan. Zlatko pa se dela užaljenega, kot da mu je povozil družino s traktorjem. Če mene vprašate, tiste izjave od Čaleta Saleta niso razlog, da je Zlatko posnel ta diss track na njega, ampak izgovor. Drugače, še vedno je Zlatko zmagal to izmenjavo, ker Čale Sale po moje se mu ne bo upal nič odgovoriti nazaj, razen mogoče preko odvetnikov, to mu je všeč. Ampak tole reč bi se dalo izpeljati bistveno, bistveno boljše. In to je vse! Lajkajte te video, če tudi vas zabavajo te blesave drame. In naročite se na moj kanal, če cenite, da jaz poslušam slovenski rap, da ga vam ni treba. Ajde, folk, čau!